Pozdravljeni. Na snemalnem dnevu Scuderie Ferrari na progi v Fiorano smo lahko uzrli nekaj skrivnosti novega Ferrarija SF-24 Evo. Poglejmo si skupaj, zakaj gre. Za prihajajočo veliko nagrado Emilia Romagna pripravljajo pri Scuderii Ferrari čisto novo izpeljanko njihovega bolida SF-24. In namesto, da bi nosil precej dolgočasno oznako B, smo lahko predvsem v italijanskih virih zasledili, da se kliče Ferrari SF-24 Evo. Evo kot evolucione, torej naslednji korak, evolucija tistega, kar smo videli na začetku. In ukolikor koga izmed vas zanima tisti prvi korak, je bila pred začetkom sezone na kanalu opravljena temeljita analiza. In kot običajno, če vas zanima tisti prispevek, imate bližnjico tam zgoraj. Mi se bomo danes posvetili Ferrariju SF-24 Evo, kjer bom kot običajno poleg vsega ostalega podal tudi svoje videnje, svoje mnenje. In da bo to lepo razločno, bo kot v predhodnih prispevkih seveda v črno-beli tehniki. Vrnimo se v barve in vrnimo se k tistemu, kar so lahko videli srečneži, ki so snemalni dan Scuderie Ferrari spremljali tam izza ograje proge v Fiorano. Mislim, da so vsi navdušenci takoj opazili, da je novi Ferrari izjemno podoben Red Bullu RB20. Že sama bočna struktura je, kar se tiče aerodinamičnega koncepta, bistveno drugačna od prejšnje in izjemno podobna oni, ki smo jo lahko občudovali od samega začetka sezone pri Red Bullu. In opazno je kar nekaj podrobnosti, ampak najprej pade v oči to, da pravzaprav so podaljšali pri Ferrariju zgornji rob in ustvarili podobni vstopnik, kot smo ga videli pri že prej citirani ekipi iz Milton Keynesa. In tu se je treba za trenutek ustaviti. Enrico Cardile, ko je zasnoval model SF-24, se je zgledoval po predhodniku RB19 s podaljšanim spodnjim robom bočne hladilne reže. Sedaj se lahko sprašujemo, ali je bil ta koncept pravilen, namreč letošnji Red Bull, tudi McLaren sta izbrala čisto drugačno pot in zgleda, da pri Ferrariju so opazili svojo zmoto in kar se da hitro popravili svojo pot. A tu je treba dodati, da kot verjetno veste, sam Cardila kot nekega strokovnjaka vrhunskih sposobnosti ne cenim in ne štejem. Tu se vidi, kako se je zagledal v preteklost, in pravzaprav so ga nasprotniki prehiteli ne samo pri Red Bullu, ampak tudi že pri prej citiranem McLarenu MCL38. A ni samo nova oblika vstopne bočne hladilne reže tista, ki je diametralno drugačna pri tem Ferrariju SF-24 Evo. Spomnimo se, da smo v lanski sezoni in tudi na začetku letošnje govorili o bypass ductu, seveda tistemu kanalu na sami šasiji Ferrarija, ki je zračni tok nekje iz sredine peljal nad samo bočno površino. Verjeli ali ne.
ta tehnična prednost, to skrivno orožje v boju za naslov svetovnega prvaka je dobesedno izginila. Ampak ni izginila tista vertikalna hladilna reža. Sedaj, če pogledamo Ferrarija, ima podoben koncept, kot ga vidimo res pri Red Bullu RB20. Le tista špranja, ki gre navpično navzdol, je sedaj povezana z tistim vstopnim zrakom, ki pride skozi horizontalno bistveno širšo režo. In tako vidimo, da je tu Kardile zavrgel enega izmed svojih konceptov, ampak na srečo ga je lahko združil s tistim, kar smo videli pri Red Bullu in deloma pri McLarenu in Mercedesu dvojni V15. A tu bi rad poudaril še nekaj. Na prvi pogled izgleda, da pri Ferrariju so površine bočnih struktur še zmeraj večje od onih, ki jih vidimo na primer pri Red Bullu. A sprememb ni konec. Seveda ne gre samo za spremembo tiste bočne hladilne reže, spremenil se je tudi kot celotne bočne strukture, ki je sedaj malce bolj oglata in ima bistveno bolj izrazite loke. Ampak opazimo lahko aerodinamični usmernik, ki je podoben nekako v profilu črki S ali kači, kar vidimo na teh seveda posnetkih in je nekako nadaljevanje neke oblike, ki smo jo videli tudi pri predhodniku, ampak bistveno bližje varnostnemu loku halo, ki je nekako skušala usmeriti zvrtinčen zrak lepo nad sam pokrov pogonskega sklopa. Ampak tudi pokrov pogonskega sklopa, glede tistega, kar nam je dano videti, je čisto drugačen. Predvsem v tistem srednjem delu, tako imenovani bazuki, bomo takoj ugotovili, da so v srednjem delu kot dodali neko strukturo, kot da bi prilepili neko cev, torej v srednjem delu je struktura širša, ampak ne vidimo tipičnih škrg. Le tam nad napisom španskega bančnega pokrovitelja lahko opazimo, da se je pojavila dokaj široka odprtina, ampak po drugi strani se lahko začnemo spraševati, ali sedaj v tej konfiguraciji pride navzven v tem območju bistveno manj zraka kot pri predhodniku. Ne vem, fotografij je malo in težko je presoditi. A če beremo vire, ki govorijo o tej novosti, so pri Ferrariju tudi opravili ogromno delo na samem dnu, tako pri Venturijevih kanalih, kot tudi pri oblikih tako imenovanih pločnikov, torej teh elementov, ki so med prednjimi in zadnjimi kolesi. Ampak žal tu, ker gre za zadeve, ki so skrite tam spodaj, ne moremo reči prav nič. A konec koncev lahko pridemo do določenih zaključkov. Pri Ferrariju so prvič ugotovili, da posnemanje koncepta lanskega Red Bulla za letošnjo sezono ni bilo relevantno. Tako pri Red Bullu, kot verjetno tudi pri McLarenu, so napravili bistven korak naprej. In drugič, toliko opevani bypass duct ni dal, kot smo smatrali tudi mi, nobene bistvene prednosti. Zato so ga enostavno izničili in na srečo tisto vertikalno režo uporabili podobno kot Red Bull. Vsaj tako lahko sklepamo iz samih fotografij. A treba bo počakati, kaj bomo videli najprej na veliki nagradi Emilia Romagna na progi v Imoli, kjer karakteristike proge bi morale biti izjemno podobne onim v Suzuki in na to primerjati rezultate, primerjati zaostanke. In drugič, spraševati se moramo, koliko sredstev so pri skuderiji Ferrari porabili za ta
izjemno drugačen aerodinamični koncept od tistega, ki smo ga videli na začetku. Sedaj je Ferrari SF pomišljaj 24 Evo sodoben bolid, ampak koliko sil, koliko denarja so porabili prej, no, to bomo videli v nadaljnem razvoju. Z omejitvijo proračuna se da zgoditi, da pri Ferrariju v zaključku sezone bodo zopet začeli zaostajati, ker enostavno ne bodo imeli sredstev na razpolago. Ampak to nas še čaka. Vseeno, ta novi koncept je dokaz, da Enrico Cardile, kar se tiče razmišljanja v smislu Adriana Neweya ali tudi Roba Marshalla, ki je iz Red Bulla šel v McLaren, ni kos nalogi. Ampak o tem, da bi ga bilo potrebno zamenjati, govorim že kar nekaj sezon. Vsekakor korak naprej, ki bo moral svojo veljavo dokazati na sami progi, na dirkah za veliko nagrado. Ampak izgleda, da končno pri Ferrariju so se prebudili in začeli slediti aktualnim trendom, namesto da bi posnemali one starejše. Kar se tiče te novosti iz proge v Piranu, je seveda to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.